Zarolaj si slovensko muziko in uživaj. Trikrat dvojni vej pika zarolaj pika si. Martin je imel že zelo dobro pripravljene svoje komade odprej. Jaz sem pa tudi zelo vesela, da vsi te komadi, ki sem jih sama napisala, da so tako dobro zazvenili, no? Z bendom in prav oseben občutek jih je dejansko slišati potem takole live v studiju, ker nastali so pač na klavir ali pa na kitaro, no? Tako da se tudi jaz že veselim končnega izdelka. Žiga ima dejansko sabo ogromno kitar, tudi Giovanni na basu, več različnih bas kitar, Tomi, različne činele, snerje, skratka tudi različne klaviature, ker pač vsak komad zahteva nekaj drugega, ne? Mogoče tudi najprej sprobamo eno kitaro, pa res ne možeš dejansko vred, da ena čist druga kitara da en čist drug feeling na komadu. In to je čar tega studija in snemanja albuma, no. Jaz neverjetno uživam, pa tudi dejansko se veliko naučiš, kaj slišiš, dejansko si s fanti v studiju, ne. Če bi samo prišla pa posnela vokale, bi bilo to tako nekaj zelo običajnega, no. Ampak biti z njimi, jih poslušati ene detalje, malenkosti, ki jih tudi sama nisem še dolgo nazaj slišala, ne, pa jih zdaj slišam, ampak vse take stvari dobiš s kilometrino, s tem, da si zraven, da si prisoten, da te stvari zanimajo in mislim, da se imamo zelo lepo v studiju in se učimo in vsi napredujemo. Zarolaj si slovensko muziko in uživaj. Trikrat dvojni vej pika zarolaj pika si.